poglejmo podarke Pomurskega dnevnika. V Sloveniji primanjkuje logopedov, kar kaže na resen problem. Čaka nas filmsko in glasbeno obarvan november. V Mursko Soboto prihaja nova pridobitev, pump track Polygon. Vreme, oblačno in megleno bo. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v osrednjem Pomurskem dnevniku. Pomanjkanje logopedov je v Sloveniji resen problem, ki vpliva na številne otroke in odrasle, ki potrebujejo logopedsko obravnavo. Logopedi so ključni za obravnavo govornih, jezikovnih, glasovnih in drugih komunikacijskih težav, vendar njihovo število ne zadošča povpraševanju. Težava je prisotna tudi v Mariboru in širši regiji, kjer so čakalne dobe za logopedsko obravnavo zelo dolge. Logopedinja Katarina Tomič je ena redkih logopedinj. Gre za deficitarni poklic, katerega pomanjkanje ima še kako resne posledice. Trenutno stanje je res zaskrbljujoče. Že leto dni nazaj, ko sem že sama delala v okviru javnega zdravstvenega sistema, je bilo stanje zelo katastrofalno. To, kaj pa se dogaja zdaj, pa tako pa še ni bilo. Na katastrofalno stanje marsikdo opozarja že vrsto let, ampak se zdi, da vsaj do danes pravega posluha še ni bilo. Problem logopedskih storitev ima dolgo brado, na to opozarjamo zdaj že vsaj 15 let, intenzivno pa zadnjih 10 let. Ponavljanje razpisov za delovno mesto, na katerega se ne prijavi nihče. Nujno bi pa v naši zdravstveni enoti potrebovali 2 logopeda. Iščemo jih že, bom rekel, celo leto. Ponovili smo 22 razpisov v enem letu, se pravi, povprečno imamo na mesec 2 razpisa, vendar prijave razen ene, ki pa je prihajala iz nekdanje države, nismo imeli. Posledice pomanjkanja kadra so logične, čakalne dobe se daljšajo. Na resno obravnavo je pri nas na žalost treba počakati 19 mesecev, kar ni v redu. Problem pa je ta, da enostavno logopedov na trgu ni. In ko se ozremo nazaj, vidimo, da je temu tako, ker logopedi se v naši državi izobražujejo samo v Ljubljani. Tako dolge čakalne dobe pa seveda vplivajo na razvoj otroka. To je tako dolga doba, da so lahko neke stvari že popolnoma zamujene. In če se ne pristopi k neki stvari dovolj hitro, je lahko potem takrat že žal prepozno. V nekaterih ustanovah so sicer zaradi prenasičenosti pacientov že začeli s triažnim sistemom. Pomeni, da ko v bistvu mi pridobimo delovne naloge otrok, jih pregledamo in določimo stopnjo nujnosti in jo tudi spremenimo. In se zelo potrudimo, da otroci, ki imajo neke take bolj izrazite primanjkljaje in nujno potrebujejo čim prejšnjo pomoč, umestimo v hitrejšo čakalno vrsto. Gre samo za hitro, začasno rešitev, ki problema ne reši. Zaradi načina življenja bo namreč vedno več otrok, tudi odraslih, potrebovalo pomoč logopeda. Otroci so bistveno bolj pasivni, več so pred nekimi zasloni, predvsem telefoni. V neki taki aktivnosti otrok ne rabi biti aktiven, ampak je samo kot nek zombi priklenjen pred tisti zaslon. Posledično ima manj gibalnih izkušenj, manj manipulira z rokami. Del težave bi rešilo povečanje števila vpisnih mest v študijski program in tukaj se stvari tudi v Mariboru pomikajo v pravo smer. Moramo pa vedeti seveda, da takšno izobraževanje traja v osnovi 5 let, pa imamo še pa specializacijo, ki traja 4 leta in smo že pri 10 letih, da bomo dobili kader, ki ga pa danes potrebujemo. V tem času tako staršem ostajajo prav tako prenasičene zasebne ambulante in pa različne spletne vsebine, ki jih za vaše otroke pripravljajo priznani logopedi. Drage gledalke in gledalci, še enkrat torej dobrodošli tudi v osrednjem delu našega Pomurskega dnevnika. Petek je, čas je, da se malce razvedrimo, zato smo v naš studio povabili že našo stalno gostjo, gospo Polonco Đurek iz Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota. Polonca, že danes bo zelo pestro pri vas, prihaja slovenski film, ki se ga menda splača pogledati, dobra glasba, dobra ekipa. Res je, lep dober dan. Z veseljem povabim na filmsko projekcijo. Danes ob 19. v gledališču Park predvajamo Tartinijev ključ, tako mladinsko pustolovščino, film, ki ga je režiral Vinci Vok Anžlovar. Bomo pa projekcijo ponovili tudi jutri v soboto ob 20. uri in res vredna ogleda. V bistvu taka brezčasna oziroma tudi za različne generacije, tako da vabljeni tisti od 7. leta naprej pa do kakšnih
babic, dedkov prav tako vabljeni v gledališče. No, sicer pa bi v mesecu novembru povabila še na projekcijo enega filma, prav tako zanimivega, ki govori o življenju Dražena Petroviča, športnika, spremlja nekako njegovo življenje od rojstva pa vse do tragične nesreče. No, film pa smo na naš spored uvrstili 14. novembra, to je četrtek ob 19. uri in pa v soboto 16. novembra ob 20. uri. Torej, dva zanimiva filma že v mesecu novembru, to pa ni edino, kar se bo odvijalo pri vas, namreč tudi glasbeno boste kar popestrili naslednje dni. Tako, november precej glasbeno obarvan, že v nedeljo vabimo na koncert Prifarskih muzikantov. Koncert bo ob 17. v gledališču Park. No, potem pa prihodnji teden na obisk oziroma v goste prihaja Gregor Ravnik, operni pevec, ki bo koncertiral v gledališču Park v petek, 15. novembra ob 20. uri. No, potem pa v novembru še kar nekaj koncertov. 18. novembra v ponedeljek ob 18. uri policijski orkester. Koncert organizirata Eho Podpornica in pa policijska uprava Murska Sobota. V soboto 23. novembra pa Pomurski tamburaški orkester, ki pa tokrat ne bo sam. Prihajajo namreč z gosti, eden od teh je tudi Leopold I. Prihaja pa tudi moški vokalni kvintet Eternum in pa vokalistka Ana Melin, tako da bo zagotovo zanimivo. No, ne smem pa pozabiti na drugi abonmajski koncert glasbenega abonmaja Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota. Ta bo prav tako zelo zanimiv. Duo Silence bo nastopil v četrtek 21. novembra ob 19. uri. Duo Silence, da če slučajno še kdo ni slišal oziroma ne pozna, ne spomnim, da sta glasbenika znana predvsem po priredbi skladbe Oj Triglav, moj dom, ki sta jo izvedla na otvoritvi nordijskega svetovnega prvenstva v Planici leta 2023. Zelo pestro dogajanje nas čaka torej pri vas in prepričana sem, da bomo se tudi v naslednjih dnevih, tednih videli, slišali pri nas, da nam boste torej povedali tudi, kaj nas čaka v prihodnje. Vas, drage gledalke in gledalci, pa seveda obe z gospo Polonco vabiva, da se pridružite celotnemu programu in seveda uživate, se malce sprostite, da ob tem turobnem času naredimo tudi kaj dobrega zase. Res je, lepo vabljeni gledalke in gledalci. Če pa koga zanima kaj več o naštetih dogodkih, vabljeni, da obiščejo našo spletno stran Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota, kjer so zapisane vse podrobnosti. Tako da slučajno kaj zanimivega ne izpustite. Hvala lepa še enkrat za obisk studio. Vam, drage gledalke in gledalci, pa samo še povabilo k nadaljevanju Pomurskega dnevnika. Na Kopališki ulici v Murski Soboti se je začela izgradnja sodobnega pump track poligona, ki bo svojo edinstveno zasnovo vključeval tudi asfaltirane grbine in zavoje ritmično povezane v krožno celoto. Atraktivna rekreacija, izgradnja sodobnega pump track poligona je namenjen vsem generacijam, pravijo na Mestni občini Murska Sobota. Občina je s projektom kandidirala na razpis Ministrstva za gospodarstvo, turizem in šport namenjenem urejanju zunanjih športnih površin. Na ta način je pridobila 50 000 evrov, kar predstavlja pomemben prispevek k razvoju športnih in rekreacijskih objektov v regiji. Cilj je zagotoviti razgiban in varen prostor za športne aktivnosti. Novi pump track poligon bo obogatil športno infrastrukturo v Murski Soboti ter omogočal atraktivno rekreacijo za širšo skupnost. In še pogled v nebo. Oblačno in megleno bo. V višjih legah nas lahko razveseli več jasnine z nekaj koprenaste oblačnosti. Več podrobnosti o vremenu pa v nadaljevanju. Danes je bilo v Pomurju oblačno vreme. Opoldne so v Radencih namerili 7, v Krajinskem parku 9 stopinj, v Murski Soboti 8 in v Lendavi 12 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem in v višjih legah deloma jasno z nekaj koprenaste oblačnosti, po nižinah in v notranjosti države bo večinoma oblačno in megleno. Najnižje jutranje temperature bodo od -1 do 3, na Primorskem do 6 stopinj Celzija, najvišje dnevne pa od 6 do 10, na Goriškem in ob morju pa vse tja do
18 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji bodo med 2 in 3 stopinje, najvišje dnevne pa vse tja do 12 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek se bo nadaljevalo jesensko vreme, v višjih legah in na Primorskem bo precej jasno. Drugod pa se bo večji del dneva zadrževala megla ali nizka oblačnost. Na Primorskem lahko zapiha tudi rahla burja. V naslednjih dneh lahko v Murski Soboti ob jutrih pričakujemo med 2 in 3 stopinje, čez dan pa vse od 9 pa tja do 12 stopinj Celzija. To je bilo vse, kar smo vam pripravili za danes v naši informativni osrednji oddaji. Ukolikor želite izvedeti še kaj več o dogajanju v Pomurju, pa vas vabimo k obisku naše spletne strani ali pokukajte na naša socialna omrežja. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje spet v ponedeljek.